Rada se vračam domov. Tukaj imam spomine, nešteto spominov. Kmetija je bila vedno trdo delo mojih staršev in starih staršev. Povezani smo s to zemljo. A tako kot se je težko delalo, se je znalo tudi dobro jesti in uživati. Danes živim drugje in drugače, ampak še vedno cenim, kar je domače. Vemo, da najbolje poznate domač okus, zato vam ponujamo le najboljše od slovenskih pridelovalcev. Slovenija, moja dežela. Cenimo domače.